Pripisalo v prejšnji ljubezni. Tukaj bi mogel priti naš jingle, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan, dobrodošli nazaj, najboljšem podcastu v Sloveniji, člani podcast, like, comment, share, subscribe. Danes z vami Rimanič, gospod Jure. Čau. In Jure, koga imamo danes? Danes Poleg je z nami radiator, bele barve. Hvala radiator, ki si z nami, ker nas grejaš. Res. In tudi Anabel, seveda. Čakaj, zakaj Lep se neki pozdrav. ful slabo? Kaj sem, kaj narobe obrnil slušalke jaz? Mogoče. La. Ne, imaš nikoli tle kabla. Okay. Dobro, koga imamo tle? Danes je z nami Anabel. Hello! Kaj imaš kakšen primek? To je za teh... Kaj imaš kakšen primek mogoče? Tvoj povej še artistični... enkrat, tle, da alarm zvoni. Tvoj artistični... To je, mislim, nočeš Anabel biti je samo z nami. Anabel, nočeš primka. Ne, mislim, moje Music. ime je Anabel. Bom povedala to foro. Ja. Lahko me na Anabel Ok, boš povedala. povedal. Ok. Ja. Danes je z nami čudovita, prelepa punca, pevka, voditeljica, radijska in še kaj, in še veliko več. Danes jo bomo spoznali še malo boljše, nekaj sem pozabil, kaj si še? Kaj si? Voditeljica, pevka Pevka. in A je ljubiteljica mačk. Ljubitelj, mjav. Mjav. Lep pozdrav. Kako si, Anabel? Ej, ful sem odlično. Čeprav me je malo zazeblo, ko sem prišla v vajen studio, ampak hvala Bogu za tale radiator. Ja, V zimskem času je malo frišno tukaj. Veste, kaj je velik studio, tako veliko halo je težko ogrevati. ja, mislim, zdaj moramo nabaviti neko klimo. Sem se pogovarjal včeraj z enim članom spet v savni. Jure v savni dela biznise. Ej, to je tako, kaj, čakaj malo, ti hodiš v savno? Ja. Ti kar hodi, kaj sam hodiš? Ja, sam grem. Včeraj sem šel sam za Kako 3. to zgleda, prosim? Ema, jaz grem v Takrat se mu savno se pridružim. ubit. Včasih se mi pridruži, ja. Ampak jaz grem v savno, grem v jaz imam cel ritual. Okay. Cel ritual. Cel ritual. Jaz Cel pridem v ritual. savno, grem prvo v Finsko za 15 minut na najvišjo stopnico, Okay. okay, tam se skurim, dokler se mi ne zašibijo kolena. Okay. Pol grem po Dunavu, veš, si zlijem ful mrzle vode nase, pol grem v ledenico, v ledeno sobo, pol grem Se ven, da se na vse na steno, teraso, ker je led? na teraso in pol teraso? grem v jacuzzi. Tako. Kako dolgo pa to traja? En ta ritual, sem da ime 4krat in to je 3 ure približno. Se tam To je ful praži. lepo, da si toliko časa vzameš. Še mi je malo čudno, če rečeš tako, ker ljudem, ja, sem bil včeraj v savni, pa sem en deal naredil. Ja, dobro, to je Sej. drugo. Ne, to ni bil del še. To pa sem enega kolega sem srečal tam in smo bili v zone, smo se pogovarjali. In si se In sem malo. vprašal, in kaj ti? Ono, ja, je rekel, ja, jaz delam klime. In zdaj, klima, studio, člani podcast. Ja, ne, itak rabimo klimo, tle, ampak sem ga vprašal, in koliko pride kaj kakšna klima, je rekel, ja, lahko ti inštaliram Mitsubishi Zate v klimo. savni, če si daš tole dol za Ja, ston. ne, se je videl, se smo bili oba dva. Sva Ja. videla, koliko bo stalo. Pa sva se mogla pogajati za ceno. Si slišal njegovo teorijo, zakaj si biznis dela v savni? No, Ja. Jure, povej teorijo, zakaj si biznis dela v savni. Ali si slišal ali nisi slišala? Dej povej, Kaj, zakaj. Okay. Teorija, zakaj se dela biznis v savni. Torej, v savni vidiš, kdo ima kakšno opremo. Ja. In pol lahko vidiš, če ima on večjega od tebe, moraš ti popustiti. Če imaš ti večjega od njega, mora on popustiti. Če pa je enak, se pogajaš. Ok, Ajde, še pa en to velja, kompromis. kak pa to potem za ženske, če bi to... A za ženske pač itak. Ja. Si daš prst not. Ne. To velja samo za moške, ok. Samo za mož. Doma večje sise. Ne, ma si se niste. Sam, a je to definicija, da je beba bolj huda, če ima večje sise? Bolj Ne, ne. florit? Ne vem. No, anyways. Nima veze. V glavnem, Poslujemo jaz samo z govorim moškimi. kot moški, vem, da nisem delal še. Mislim, v savni z žensko in ona se pogovarja z nami je malo tako. Ja, ker pa si Čudno. tako... Ne. Sam pač tako se mi zdi ono malo neprimerno, kaj sem. Se res. Tako da ja, no, z moškimi pa sem bolj Jaz, ko sem bila na zadnje drugače v savni, ne, presežem, to je bilo tako 2 tedna nazaj, bila sem v enem hotelu in sem rekla, ok, grem pač spodih v... Mislim, da vem, s katerem hotelu si bila. Ok, Jure. Kaj si bila v Lone, Ja. No, pazi to. sem vedel. In grem jaz pač spodaj v to savno, pa kao nek bazen, jacuzzi. In pač itak valjda, ne, se pač slečeš, brisače uviješ in pač pol greš v savno. In budala jaz stopim noter in si pač hočem dati, a veš, brisačko lepo, da se gor. In sem zgrešila in sem se pač gola usedla na les. In sem se spekla, veste kam. Urit? Ja. Ne, blizu riti, ja. A, na ulico. Ja, Prav spekla si se. prav tisto, Ja, ko se prvič usedeš, jaz delam, veš, ko jaz delam, ko se usedem nazaj na hrbet, veš, ko se moraš nasloniti, delam tako. ja pa sam če sploh ne bi smel imeti kože. Kaj?
Na lesu. A res ne? niso zato brisače? Toliko te sprži. Pa veš, če imam jehurje. Pa če moram. Ima si bila polufinski, tam te je sprlo. Pač ja, oči smo peklo. Neprijetno. Anyways, the more you know. More you That know. pussy on fire. Evo. Ja. No, Annabel, kako si kaj? Trenutno sem malo bolana, če sem čisto iskrena. Drugače sem fajn, ampak vedno, ko se najavim k vama, ker jaz se najavim, ker me ona da ne pokličeta, zbolim. Moje telo naredi nek Dejansko obrambni mehanizem. Prihajaš k nam že tako pol leta, Ja. samo prosim, toliko ne spet. Večino naših gledalcev zanima, kako vi izberete goste, kako vi z gosti se povabijo. Ja, itak. kaj Nobel se je je. povabljal? Nismo mi povabili. Ne, povabila se je. Ne, mogoče si me ti hotel imeti prej, sam nisi na glas rekel, Ne, ne, ampak jaz ne. sem se kar povabila. Povabila si se in z veseljem smo jo sprejeli, ker je kul pupa. Jaz bi lahko rečem eno stvar. Jaz poslušam od Annabelle slovensko pevko, ki jo največ poslušam, je Annabelle. Evo, tako bom rekel. Ja, in kateri komade poznaš moje? Poznam unega Kavo Ja. in poznam Rada. A torej poslušaš dva komada? Ja, Ne, Kava je tvoj Ja, najstarejši, kaj ne? jaz poslušam pač tako, ne, veš, ne poslušam toliko slovenskih, hajde, lažem. Drila poslušam, Masajo, tebe, ampak tako bolj od te zvrsti. Veš, od te zvrsti bolj, Ja. kaj je to, pop, ne? Ja. Pop. Ja. Od popa največ tebe bi rekel. Tako, Hvala ajde, lepa. Joker out tudi recimo. Joker Vedno out. kamorkoli, ko gremo, kupali playlist, ti priješ enkrat sigurno. Ja. Mislim na Kavo, ne? Ta Rada. Rada, res. A lahko dobim video naslednjič. Ja. Meni je to ful Bomo, lepo, bomo. ko ljudje pač med partijem dajo gor moj komad in pol se tako snemajo. Sem tako, o moj bog, ne do prav žura na ta komad. Ful mi je čudno, da ni ful bolj pop-upov, mislim, Pop-upov? eksplodiral. A veš, zakaj je tudi mogoče, če sem čisto iskrena, pa če par secretov spilam. Veš kaj, ful je fora, ker tukaj v zadnjih tega, da se moraš ful, za vse komade, ko izidejo, moraš se kar pripraviti, moraš prevedeti, kak bo video spot, kak bo pesem, moraš se za založbo pripraviti. Zato pesem Rada, sva se mi da z Žanom kratko odločila. On je meni kazal to pesem, to je pač bila njegova pesem, in sem jaz to poslušala v njegovi sobi, tako, ok, ful cool komad, sam nekaj manjka, ne. Yes. In on tako, ja, to se je zgodilo. In on tako, kva, pa jaz tako, ja, jaz manjkam, ne, kva. In to besedno, mi da smo ta komad v roku meseca in pol posnela, izdala in naredila videospot in vse. Ja. In se pač mogoče ni mogel tak face buildat, ker se je, čeprav, če sem čisto iskrena, vsi ljudje, ko pač poznajo neke moje komade, rečejo ali ob kavi ali pa Rada, ker pač je to kot komad. Tako da se mi zdi, da se kar pozna, no. Mislim, da je Ja. kar znano. Jaz sem tebi rekel, meni je tvoj ful dober uni, ki ti je bil Coca-Cola sponsor. Sem Mama? pozabil ime. Mama. Ta je bil dober. Jaz meni. tega pa mislim, da še nisem Ta je slišal. ful catchy. Meni to je dober, to je dober. Hvala, Če fanta. pa nisem tak fan. Ja, mogoče pa res ne, Jure. Jaz sem zdaj prišla sem, pa mi da sem hvalila, tako večkrat mogla priti, sem, ker malo ste me pobustala. Pa ja, pač ono. Malenkost. Ne skrbi, te bomo tekom podcasta tudi izbili dol. Tako da. Se vem, vse sem Ne skrbi. pripravljena tudi na to. Jurček moj, Povej mi, kako dragi si Matejček kako si moj. kaj? Malej, super sem, kaj. Kaj je bil tvoj teden, Jure? Moj teden prejšnji. Danes je drugače ponedeljek, ko to snemamo, tako da Staš, hvala ti za tvoj dedication, da boš zdaj to vse v enem dnevu. Vsi gosti pridejo k nam par dni prej, da vi v Tako. torek dobiste. Razen Annabel je rekla, veste kaj, jaz sem elita slovenske estrade, jaz pridem, kadar hočem. In še pridem kasneje 1 uro. Tako. In pa če prišla... Ej, a en lahko dan sem pred objavo, nekaj, ne? zamudila Tako sem da zato, to je to. ker sem... V glavnem. Ne, ker sem Jure, kako klicala je kaj Mateja, tvoj teden? ne, Jure, sem... kako je kaj Ne, tvoj teden? povej, Ne, kaj je klicala bilo? sem Mateja in sem rekla, ja, za 5 Jure, minut Jure, bom pri tebi. In on rekel, ja, malo boš mogla počakati, ker grem ravno kar kakat. Tako In da... zamudil sem 2 minute. 5 minut pa res. O, 5 minut. Ajde, za 5 minut ne bomo mu zamerili, če No, mogo kakati. to je Ker on sem- rabi res dosti, to vem. Sem jedel carbonaro in me je to... A ja. Veš, te glikovi hidrati, ne? Ne, jajce. No ja, Jure, kakšen bil tvoj teden? Moj teden. Delaven bi rekel. Jaz skrajno se ne spomnim, kaj sem delal prejšnji teden. Kaj sem delal prejšnji teden? Kaj smo bili kjer? Ne, nismo bili kjer. Nismo bili nikjer, pač ja, treniral sem, delal svojo službo, delal svoje druge stvari, tako da nič posebnega. Edino ena taka stvar, ki je bila, moram šautniti out moje člane, Jure rekel, meni se je burger, gremo jaz burger, ne. Na enem, ne, Jure, kaj bom povedal, to je tako. Na enem Čakaj, in kaj imam jaz od tega? Nekaj je bilo na enem podcastu, fora je bila, je en burger plac v Kopru, najboljši El Toro, in jaz sem pri njih večkrat, ne vedno, samo pri njih naročim burgerji na Voltu.
In sem vročil burger in en dan sem še napisal, pozdrav te ekipco, ne, unik to čita, in znal bi tako džabe kolo, ekstra pomfri, ne, in Cool. tako ful smo člani, jaz in oni. Ne, in jaz sem napovedal na podcastu in Jure, kaj imam zdaj jaz od tega, Veš, ko da dela ti promocijo tle za druge stvari, ne, kaj promoviraš, se tega daš prom, ne? Ja. In zdaj smo šli ta vikend k njim na burger, ne, sem rekel, ajde, ja ti peljem na burger, ne, in ona rekla, ona šefica placa je rekla, ma ti, tolikrat si prišel ti k nam, maš nisem vedela, kdo si ti in kaj ti delaš, pač, wow. Kaj je to, da si dealer? Ja. In zrihtam robo, če rabiš. V glavnem, je rekla, smo videli podcast, da si nas pohvalil in to sem rekel, pa ja, Jure, to je uni, s katerim imam podcast. Si rekla, ja, to je uni, ki nima nič tega, ne? To je uni. A si pol se dobil burger? Ona ga je malo čaki. Pol je prišel še nas kuhar, šef podravi to tipo eni 3 imajo, samo čez vse kuhajo, pospravljajo in strežejo. Je prišel on, čau, Rimanič, kaj ti koš kome? In je rekla ta žena, to je uni, ki nima nič tega. A to je uni, ja? Te bomo mi dva malo odzunaj srečala, no to je uno. Ja, mrga. Aha, okej. Kuhar. Tako da, Jure. Pač najboljši burger place. No, v glavnem smo imeli rojstni dan in so rekli, lahko že boste popust Ja. od 100 do, ne, od 110 do 50%. No, in smo rekli, super, ne, smo vas tam trefli, vse najboljše in pride ona nazaj, no ste zadeli popust 100%. In tako da, ful, hvala še enkrat. To Ja, hvala. najjači burger na obali. Jure, kakšen je bil burger? Odličen. Najboljši burger. Tako da to je bilo ta teden. Z moje strani pa bomo šli na hitro nazaj na te. Kaj? Z moje strani Ne. bomo še hitro nazaj nate. Ja, ne, pri meni je bilo samo to, moje spoznalo starše. To, ja, prosim, kako, ja. kako A bi zdaj je to? bilo to prvič? Ja. O moj bog, to me zanima. Ona je bila prva punca, ki si me peljal domov. Ja. In kaj je rekla mami? Kaj ostale si rešil okoli? Tako je. Ja. Ostale starše sem jaz spoznal. Nič, je bilo full cool. Kaj pravi mama? Nič, mama pravi cool punca, tata Kaj? pravi cool punca. Punca pravi kul starši. Tako, Itak. je rekla, da sem podoben tatu, igrali smo Katan za Icebreaker, nabila nas je vse. To je to, Tako to je da vredno ja. prvi. Tako fuluno Ne, to, film romantični. Ampak, a to je Spoznavanje ful staršev. cute, a ste pili Čakaj. kaj še zraven tako? ne, jedli smo paneton. Ona ni slej, ne ve kaj je paneton. Je prvič v lifeu jedla paneton. Kaj je to? Kje je ono? Kaj je to? Kaj, Suplja. kaj je to? Sem hotel Vidiš? prinesti samo enega čokoladnega. V glavnem, vsi, ki ne veste paneton, to je zdaj sezona decembra, božič, najjača sladica, to je tipo italijansko, mi, ki smo zabali jo mamo. Pač moraš provati, ne moram ti povedati, moraš provati. Je to tako nekaj najboljšega. Česa je, kaj je? Paneton, v bistvu Tipo je sladek ko nek kruh. bel... taka Sladek, mehek, biskvit, potica, biskvit, kruh. ne biskvit. Okay. Biskvit Ej, in je tak rahu, biskvit, ki je tako v take oblike. daš cuker, Take noter oblike. je tudi krema. A je pa še v take škatlice, ga lahko kupi tudi, Ja, ne? ja, ja, Ja. tako, tako. Ja, to pa sem že probala. Ok, v redu, to No, ste to- Ful je no, imaš pa ful različnih. Ja. Recimo, uni najbolj klasičen je, ki je pa samo ta biskvit. Navaden in daš cuker. Ta se potreseš. kliče Pandoro. Mislim, Pandoro je firma. Ne, Ja, Pandoro, Bavli, to so firme. ne Pandoro. Ne, Pandoro je, Pandoro je firma. kaj pa je? Ne, Pandoro je Mire. firma. Če jaz sem zdaj jedel tega Pandoro ni čokoladnega in je firma. bilo gor Pandoro. Ja, ma Pandoro je ta tip, ki je čokoladen je bil. Je bil oblit s čokolado in notri s čokolado. Ampak to je Ma ni firma. Pandoro firma, stari. Nema veze, je provala, full fucking dobro. Ti veš, kaj so polareti? Ne. No, pri meni je prvič provala ta moja polarete, tako da Ja. manj odkriva svet. Svet, še več kot samo Jaz sem hrano zvedel, in... da Jure je všeč Anabel, tako da če ga boš uhakljala, ta podcast, boš lahko provala in polarete. In Ne, jaz ne jem paneton. teh polaretijev. Paneton pa ja. V glavnem, Okej, ja. dobrote obale boš lahko sprovala. No? Aha, ok. Nič, Ker sem slišala, sem da že Jure ful fajn kuha. ja, Da kuhaš ful res v je, redu. Hvala. res je. Hvala. No, smo tako bili- kot sem se povabila na člane podcasta, tudi na večerjo. Ali pa kosilo. Dobrodošla. Vino je že v hladilniku. In čiste rjuhe na postelji. V glavnem, folk, spozna starše 5 igrat Katan, zato ker ful je taka igra, ker pridejo True Colors ven, se krega ste, sedila ste in je lepo zabavno. Ma, jaz tako da- recimo tako, dobro, to tako jaz to recimo ne bi naredil. Zakaj ne? No, vel. Ne bi igral. A ni državni- ful boljš to, kot pa da sediš tako za mizo, Ja, za kaj kosilo ti, kaj in pol študiraš? ja, kaj študiraš, ja, in kaj Ma zdaj mora naprej? biti neprijetno malo, kaj ni res. Sej nam je bilo tipo prve pol ure. Pol moja mama, gremo in Katan. Mama kul. In je Ja, nabila ja. celo familijo, moja pupa. Jaz sem imel najdaljšo cesto, uniki vejo, kaj je Katan, to je bilo ful dobro. Plus, na hitro, uniki vejo, kaj je Katan, ti veš,
Ja. igral. Ne. Ok, ti. Ja. V glavnem, pazi to, nič kart v roki in sem zgradil mesto. Sem igral karto Monopol, vsi so dali vso pšenico meni, sem zamenjal 2 za 2 in si zgradil mesto iz nule. To je bil najjači play igre, to bom rekel za unik igra Katan. Kaj je dober ali ni dober to? Ej, dejansko ful v redu. Ne, ful fajn. To je move. To je move, ok. Najjači. No, Cool je, enkrat bomo cool. igrali tle, ko bomo imeli Game Night, bomo igrali Katan. Ja, mi imamo tle tudi game nighte. Ja, lani smo imeli letos ne vemo, kdo bo lahko prišel. Mogoče boste bili povabljeni. Ok, Tako no, da ja. pridem. Zakaj jo vidiš. vikaš? Zakaj jo vikaš? Ja, ne, pač pravim, to je zivno. Če boš hakljala Jureta, je šansa, da pač se boste zahakljali in Ja. rata slabo. Aha. Če pa ostanete kolegi, lahko mogoče prejš na game night. Okay. Če ne, pa veš, ste... Tako da to moraš malo Ti pretendati. tako lepo skrbiš za Jureta, ful lepo. Ja, zgleda, da sem disabled. Pač. Ne, ampak je moj najboljši kolega, moram skrbeti za njega. Ne, se res je ful Vse lepo. pičke, Ful ki lepo. ga hoče, ste stari. Se vem, da bi tudi ti rad, da on doma ali pa pač predstavi družini, bejbo pa igrate Katan. Ne, lej, veš zakaj? Vse, ja, ne vem, kaj je zdaj izjavila. Kaj da bi predstavil Kaj, ja, kaj, what? V glavnem, kaj ja, Meni, jaz sem imela zelo brain freeze. Sibi, ja. Mi govorimo, dej, ok. Ja, V glavnem vse punce, ki hočete iti do Jureta, morate preko mene. Najprej vas bom jaz proval, če ste dovolj dobre za Jureta in pol greste na Jureta. Ok, zdaj pa zaključimo s to temo. Anabel, kako si, kdo si, zakaj si? Ej, se sem rekla, da sem vrila, malo sem bolana. Še kaj danes jutri smo na radiju imeli eno debato z Nipketom, je prišel Nipka. gost. In so, vprašanje je bilo čisto enostavno, kaj on je zjutraj za zajtrk in je tako rekel čokolino. In meni je to brutalno, da pač ljudje še kar Je čokolino. jejo čokolino. Zato, ker čokolino je tako superior food, a ni? Jaz v lifeu ga nisem Ne, jaz mislim, da to full ne superior food. Ja, jaz ga v lifeu nisem jedel. Čakaj, malo čokolino nisi? Mislim, sem ga proval, ja, ampak... Ampak res ni dobro, res ni dobro. Čokolino Ja, sem, enkrat sem mogel jesti v šoli naravi, sem rekel, no hvala ne, stari. Pač ja, meni tudi ni neki... Čakaj, da nisi čokolino da jedla. Jaz sem ga jedel, Ja, samo jedel sem ga nikoli z tudi- užitkom. Ma ni da veš gremo na en čokolino. Ma kaj je zjutraj. to? Kaj pa tisko, ne vem, recimo, da daš čokolino, pa pol malo mleka, pa ko ješ, Jaz ne pijem- pa daš not, A, čakaj, samo malo zdaj. veganka sem, Ja. Torej Si rekel, kaj, kiro mleko daš, sojino? vseeno. Aha. V mojih študentskih letih sem delala veliko služb in Mesnic. takih študentskih. Čakaj, to je zgodba. Skratka, ko sem bila stara 17 let, je pač nekako, ne vem zakaj, odločitev je padla, da sem lahko čez noč pač šla hitro zaslužila denar, šla delati v fucking mesnico. Okay? V mesnico. Si klavnico ali mesnico? Skupaj. Aha, oboje. Ne vem. No, in sem jaz šla z svojim bratom v mesnico delati. In predstavljate si, da pač ti dejansko delaš v velikem hladilniku. Ko prideš noter, visijo Krave. oguljene krave, razumeš, slišiš, kako se tulijo. Tam, recimo, najbolj grozna stvar, ful je hladno noter, ful si oblečen in potem ti oni pripeljejo tak velik sod toplih vampov, ker so sveži vampi, ne? Še sveži. In na nek način je to tako gabno, ker vampe moraš tam tehtati, ampak je tako topel, ker tebe tako zebe. Ampak V bistvu je prijetno in neprijetno hkrati. no, kakorkoli, no, tako da to je dejansko potem tudi posledica, da sem postala vegetarijanka in veganka, ker pač sem imela to izkušnjo z delom v mesninah. Koliko si bila stara? 17. Tako da. In kaj dejansko, okay, ne pogrešaš nič mesa, tako zdaj po... Koliko časa si že veganka? Mislim, tako mesa ne jem 5-6 let, pa zdaj ene 2 leti, pa sem veganka. Aha. No, veš, kaj to A ja, nek- prav veganka zdaj. Ja, Aha. prav veganka. Mislim, itak je to, sem zelo... Prvo sem postala vegetarijanka, potem pa sem čez čas ugotovila, da dejansko sem veganka. Sploh nisem načrtovala to, pač nisem... Avtomatsko sem dala ven vse neke stvari in ni mi bilo nič več dobro jesti. ne. Tu med spada. Ja. Dobro, med, ja. Ja, no, ampak se pač tole, se ljudje smo različni, pač Ja, nekateri jejo med, nekateri pač... Ampak ja, jaz sem veganka, tako da Jure mi je drugače prej prinesel kavo, ampak ni vedela, da sem veganka in me je z mlekom. Tako da. Mislim, sem dobil napačne informacije, Ja, kako bomo hvala. rekli. Jaz sem si vzel espresso in bi komod ga prinesel, da sem samo, veš, mi je dala uni, veš, za nos, samo za 2. Ja. In jaz sem dal valjda ta 2 večje in jaz sem normalno, jaz espresso. Ne, in če bi Šel ti hotel dati več kave. Hvala, Jure. Vidiš, ko posluša tvoj komat, tako velik fan, da ti je prinesel kavo. Se to in polom ob In ti si kavi. zavrnila to kavo. Bi mogli reči ob kavi brez mleka bi mogel biti komad, da bi Ja, ob vedeli. kavi z vsenim mlekom.
Zavajaš oboževalce, vidiš. Ja, prosti ure. Naslednjič. Ob espresso bi mogla imeti komad. Ob ekspresu tu, ekspresu tu. Ne. Zdaj 2 Italijana sta padla z Vespe. Kaj? Ne moreš reči espresso. A ja, ne hitam se. Se zato sem rekel, da so 2 Italijana padla z Vespe. Bog, ne razumem te šale. Kako ne? Ker nisem izvajenih koncev. Vse ne rad... A ja! Ja, delaj se, da zdaj si pa poštekala, ja. No, le že je A lahko... To bomo skrajšali tako, da bom prvo razumela. Veš, ko bo zdaj spadla smešna, ker Staš bo to pustil not. Shout out editor Staš. V glavnem, Anabel, Ja. ti poješ. Od kdaj poješ? Pojem že dansko od 5. 6. leta. Začela sem pet, ko sva z bratom, ki imam dvojčka brata, Tilna, sva začela gledati Eurovizijo. In to je bilo tako vsako letno. Sva gledala, a ti je mogel to na kasete posneti, da so lahko potem to vsak dan gledala, vse pesmi sem znala na pamet. Kaj res? Ja, tudi prav. Včasih še ni bila Eurovizija, ni bilo tukaj angleščine še, se pač vsaka država je pela v svojem maternem jeziku. In mi da s bratom sva dobesedno znala vse na pamet. Ko govorim pač, ne vem, kar nek jezik, sem mi da znala, ker sem se naučila. Znaš še zdaj kaj? Po takem tujem jeziku. Imam banda, bolj pokazala en video. Ja, pač poznam, mislim tako. Okay. Čeprav ne vem, kako pojejo. Jaz se spomnim, ko sem tu jaz sem pravno gledal to Eurovizijo, ampak polkar naenkrat mi je postalo, kaj da fuck gledaš to, stari. A veš, kaj tudi se je ful spremenila. Čudno je ta Eurovizija, neki ti komadi so, jaz nikoli nisem razumel, zakaj so vsi komadi na Euroviziji nepopularni skoraj na koncu, pač, veš, zakaj ne dajo boljše. Zakaj ne pridejo, ja ne vem, pač to je Evropa, ne? Ampak koncept je pa hud, to se meni zelo tako bolan koncept. Najjači pevci z vseh držav. Ja, ma niso najjači pevci. Sam niso najjači, ne, se pač to je, ja. Ampak ta koncept, da jih zbereš tipo olimpijske za pevce, mi je to ono jako. Ja, ker ni samo pesem, ni samo pevec. Je tudi besedilo in je tudi koreografija. Wow, ja, govor je pravilen. No, kakorkoli, tako da takrat sem začela pet, potem sem pa plesala, 10-11 let, ampak potem pa Igenu, pač v Celju sem plesala. Plesala sem pa sodobni ples, balet, pa hip. Jazz balet je to? No. Ja, pač tako sodobni ples. Tako da to sem plesala... Mi to tebi všeč. Kaj? To so všeč punce, ki plešajo jazz balet. No, evo. Znaš še? Ja. Okay. 11 let, potem pa sem izdala ven ta komad ob kavi in sem zmagala na pop roko in je pač... Čakaj, kdaj je bilo to počasi? Daj malo timeline. Ja, timeline, to je bilo leta 2017. Koliko si bila stara? Bila sem stara 17 let. A ti si 2000 letnik? Ne, 99. Pač zmagala sem en teden pred svojim rojstnim dnevom. Na 22. april 2017. Tako da ja, in potem sem na nek način je postala plesna karijera, pač malo tako v ozadju in sem rekla, ok, si tako ful želim pet, ker je to primarna zadeva, ki jo želim delati. In... Tako ma ti je star, vprosti. Ja. Tako da sem potem nekako rekla, da bom pač pela in to je bilo to. Ok, počasi to je bilo to, kot da sem jaz rekel, sem začel snemati filme in potem sem zmagal v Kanu in to je bilo ja, pač še sem imela ful srečo, da sem sodelovala že, ko sem bila stara, torej, ko sem začela 17 let, da sem bila dobesedno v pravem času, na pravem mestu, za pravimi ljudmi, da se je pač vse poklopilo. No, kdo naprimer, povej, kako se to zdaj, kar nekaj ti pevce. Ja. Skratka, jaz sem ta komad ob kavi naredila s producentom Ninotom Ošlokom. Okay. In... Čakaj, ti veš, da je to? Ne. Dobro, jaz niti povej malo... V Ninotu. Ja, pač Nino je... Kakšen znan tip, kakšne komade... Mislim, ja, pač on ima slovenske komade, ni glih vajena z vrst komadov, ampak ja, pač je pevc, producent, tudi za Tilena Lotriča recimo dela. Veš, te tudi nisem slišal komada. No, kakorkoli. In takrat sem pač mi delali skupaj, potem pa še z mojim menedžerjem Markotom Golubovičem. In smo takrat nekako bili ful dober tim. In smo pač res, mi zdi, da veliko naredili v enem letu. Kdo pa je napisal ta komad? Vsi skupaj. Res? Dejansko je bilo tako, da... Ob kavi, da se vsedli. Ja, to je bilo ful... še tako sedijo na kavi. Ne veš, poslušajte. Ob kavi. Ne veš, kaj ful je bilo hecen, ker jaz sem Marko, torej menedžer moj, je bil moj učitelj za hip-hop. In on je mene pač slišal pet, ker sem
odkar sem bila stara 14 let, sem pisala svoje pesmi in sem včasih potem po plesnih urah kaj zapela, pa sem dala nekaj tako za predvajati, če sem se posnela na telefonu. In potem je on sodeloval nekaj s tem Ninotom in so on dva rekla, kaj pa če bi mi da za eno pevko pač tako probala malo dvignila na neko sceno glasbeno in potem je rekel Marko, ena moja plesalka, tako ima neke komade. In je dejansko ta pesem Ob kavi bila v originalu pesem Perfume v angleščini. Tako da je potem pač moja melodija pa to, pa potem naše besedilo skupaj, da je nastalo. Čakaj, to je bila neka druga pesem? Ja. Aha. Perfumu. Perfume, pol dala za predvajati. Ampak ja, Kako gre, daj malo, povej nam. O čem? Pa ta parfum, kako gre ta Ja, pesem? Perfume, ja, jaz Daj, dejansko, zapoj malo, meni kako fulaže, čakaj, Perfume, zdaj se moram spomniti. Čakaj. Ajde. Said we would try, this is last time. We're hanging off a cliff, about to fall down. Haunts me at night, those words you said. You left me unspoken, already heartbroken. Da, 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 da. And now all I think about... Skratka, ja. Druga je ista melodija, oziroma zelo podobna melodija, ampak valjda pač drugo besedilo. Ob kavi. Ob kavi. Ja. Hudo. Tako da potem je nekako ob kavi prišla ven in pol sem zmagala na tem festivalu Pop Rock. Zasluženo. Čeprav ni rock lih, ne, to, ampak... A veš, kaj se je pač... Pop rock. Pop rock, ja. Pop slash, aha. Ja, je pop rock. Ker to je pač bilo skupaj z pop rock, melodija morja sonca, pa popevka. Jaz sem mislil, da je to pop TV rock, kao, ampak je kaj pop? Pop rock. Pop Pač rock. prav Aha. naziv je pop rock. Aha, Ja, okay, tako kot je popevka je pač pop rock. Okay. In ja, in pol sem zmagala tam in potem... No je pop evka, to je pop rock. To smo se zavrteli. Ja, tako da potem sem dansko pač postala pevka in so me ljudje začeli resno imati in mi ni bilo treba več delati v mestinah. Tako da, to je. Ok, čekaj, stop. Ne to, ki si rekla že prej. Ja, veš, malo da zaslužim, šla delati v mesnico. Jaz malo da sem zaslužil, sem šel pucati šipe v mojih mladih letih. Ja? Ne, pol ne vem, sem delal v Masu, sem delal na Primorskih novicah. Si delal na Primorskih novicah, kaj si delal? Nosil sem klopco pri nekem, tipo smo imeli neko stojnico in sem pomagal to stojnico postaviti in tam, če kdo kaj rabo. To je tipo ono, kot da rečeš, da delaš na Facebooku in si vrtnar pizda. Ja, ampak glej, sem bil na Primorskih novicah. V glavnem, ampak glej, ta vrtnar dela na Facebook. Ne, kaj ni bilo drugih jobov, ne vem, Ja, ne veš, kaj bilo fora tako, da je od kolegice mama pač delala tam v mesninah, pač ni delala tam, delala pač ne direktorca ali neki. In je bilo tako, da sem lahko iz danes na jutr dobila službo, veš. Nisem rabila nič poslati, pač prišla sem delati za 14 dni ali 3 tedne in bo to, veš, pa pač vredno bolj plačan. Torej je tako delo, ni lih prijetno. Ne, mislim, ni prijetno, pa mogoče, ok, jaz pač njem zerala nekaj mesa, ne, več kročitno, ampak ful je psihično naporno delo, ker tam tako delajo ljudje, ko se mogoče tako malo se derejo drug čez drugega in potem si 17 let star. Klobase, Ja, pa čevapči, jaz sem tu čevapči še delala, pa pleskavice, pa rezala sem mast, pa tehtala sem kotlete, pa vampe sem žena, tehtala. znamo ona. Jure, Ne, zanimivo je, kaj misliš, da če bi šel vsak človek delati v mesnico, da bi postal vegan? Ne. Da bi bilo več veganov? Ne, Ne bi bilo več, meni se- misliš? kaj pa tvoj brat, kaj je delal s tabo? tudi vegan. Torej, Lej, 2 od 2. Starejši brat tudi vegan, ampak ja, okej. ampak, dobro, to imate zgleda tudi malo v Ja. družini, ampak, ne, ampak, kaj? To imate malo v družini. Če so vsi 3 Ja. otroci vegani. Kaj pa starši? Starši pa mama je vegetarijanka, foter pa je Vidiš, da je v družini. V družini, ja. Okay, ja. Pa babica in dedek? Ne, oni niso pa sigurni. mesojeca. Vidiš. Tako da, ja. Zakaj niso, če bi vsi ljudje postali vegani? Ne, če ne bi vsi. Misliš, da po meni bi, mislim, to je moje mišljenje, zdaj, da bi verjetno bilo večji procent ljudi veganov ali vegetarijancev. Če bi delal vsakdo en teden v mesnici. Ja, verjetno bi, oziroma ne mogoče bi bil vegetarijanc, ampak verjetno bi pomislil, vsaj za kako pol leta prednje bi pojedel zrezek, ki je bil ta zrezek, ker pač ti vidiš cel potek. Časi tudi kaj pade na tla. Pa se pol to poje. Malo popihaš, kaj? Dobro, kaj pa za piščance recimo? Kaj za piščance? Pa ni tako grozno, ne? Še vedno mora umreti. Ok, ni enako piščansko krava, ali
To je prav? Ne, pač to je živa žival, ki mora umreti. Ampak jaz pa rečem, da nekateri se dosti laže privadimo, pa smo mogoče malo tudi naravnani tako, da smo vegani. Nekateri pa pač preprosto jim ne paše in pač jih boli glava, če ne jejo mesa ali pa ne vem, se počutijo ful slabokrvni. Tako da pač komu paše. Kako pa ti recimo nadomestiš? Pač neke Meso. suplemente jem. Ja, samo, vidiš, ne moreš jesti neke Ja, sam sem šla na ne? bioresonanco in mi je gospa rekla, pazi to, da imam dovolj vitaminov in mineralov v samem Okay, telesu. na bioresonanco si šla, ok, to kot da greš Aha, v gospod, I deževalcu. don't believe in... Kaj, v kugle? Kaj je kugle? V palce. Ja. Anyways, ja. Mi zdaj imamo pač v sebi to nagon, ko vse živali, da pač moramo preživeti. Torej moramo jesti, moramo ubiti, da jemo. Okay. Ja. In kaj je to mogoče, da vegani so šli malo čez uno mejo zavesti, ko pa so zdaj neki začnejo, čakaj, zakaj bi ubijali, ne, to ni dobro uvijati. Ja, tipo, pač moramo jesti, moramo Ja, preživeti. ampak v starih časih tudi ti nisi imel vsak dan na krožniku meso. To je res, ja. A ne? Je pač bil to nek luksus, da si lahko ti za nedeljo imel štikl mesa, recimo. Ne? Včasih je bila služba, da si ti imel sulico in tekel za mamutom, dokler ni umrl od bežanja. Veš, koliko mesa je en mamut, stari, to je za eno leto. Kaj je to za? Mamut, recimo, ne? Veš, koliko materijala je mamut mesa. Kaj? Ja, Jure? To je kot da bi ubil velikega slona, veš, koliko je tam zrezkov. Ja. Kaj ni res? Pa to strinjam se. Pa veš, kako so ubili mamute? Le, v ledeni Sulicami. dobi je Ne. bilo vse skrinja, Oni so so pol pakirali zrezke pred jamo. Dejansko so pred jamo. Ne, dejansko veš, ko so ubili mamuta. Oni so, pač človek je edino bitje, ki lahko zdrži toliko časa, da teče. Ja. Ne? In oni so ga toliko preganjali, da je pač samo umrl od utrujenosti. Aj, da je padel dol. Ja. Pol so ga ubili. Kot da bi zdaj jaz Mamut tekel- je tak brez kondicije. Zdaj, ja, in naredim, da bi tekel ti zdaj za kravo, da ker pač ne umre. Jesus Christ. Jaz ne bi mogla, zdaj sem sebe predstavljala. No way, ampak Pa ja. sej vi punce ste čakali doma. A ja, mi smo potem to dali vi ste, ja. raštiklale. Vi ste to... Ja. Sem veš, koliko dela je za enega mamuta razštelati. Ja, dobro, Jure, mamut je velik, ok, razumemo. V glavnem, veš, kaj bi mene zanimalo pri veganih? Rada potuješ. Potujem, ja. Ja. No, okej. Kaj, ne, kaj? Kaj, ne, Ja. vprašam, zanima stari. Zanima pa, ne razumem. Rada Ki moj potujem. kolega vegan tudi ful rad potuje. Vem, kaj boš me vprašal. Ja, Ja, vem, kako vam je pač Zakaj ne neeksperimentna jahaš konja? kulture? Zakaj ne jahaš konja? Kaj? Zakaj greš letalom? Vem, kaj misliš, Ja, zakaj ne, ja, to da ne ne morem pač- probati teh nimam nič proti, tradicionalnih. samo to Ja, ja. vprašam. I don't crave some food. Preprosto nimam, ne vem, Ok, zdaj greš v Mongolijo, ki je znana na svetu kot najboljši, Ja, ne jem, pač ne- samo ne- s stejkom ja, hrana. ne jem in Imajo sem- kruh iz stejka, jabolko iz stejka, Ja. korenček iz stejka, vse iz ne jem, stejka. ne jem, preprosto sem prikrajšana za te dobrote in jih prepustim drugim, da jih jejo in to to. Za vse vegane, ko greste ven naročiti, tudi ti, je moj ta kolega Nik Šarautnik, izumu, naročiš pico Ja, brez nič. In naročiš, yes pizza, yes tomato, yes rucola, no cheese. yes. No, in to daš lepo na ta šalšo z rukolo in poliješ z oljem in prijeba je ful dobro. Ok, radijska voditeljca, odkje, zakaj, Yes. kako? Ja, dejansko radijska voditeljica, zato ker pojem, ker sem prej pela, oziroma ker sem Ja, bila ok. pevka. Radijska To ima voditeljica, zdaj ful smisla, razloži. razložim, radijska voditeljica na centru zato, ker sem prišla k njim na en intervju za to pesem, ki te ful všeč mama. In so potem oni poslušali ta intervju nazaj in so rekli, wow, ta beba je pa kar kul, pa kar vredo govori. Kaj pa če bi mi njo poklicali, pa pač jo vprašali, če je sploh zainteresirana za ta job. Hudo. Tako da Ja, dejansko rekla, ja. nekako prišel potem iz tega. Koliko časa si že? Decembra bo 3 leta. Ja. Lepa. Tako da začela zelo mlada. Kje pa imaš oddaje čas? Oddaje, veš kaj, to se pač šovi, so različne po urah. Trenutno sem
na morning show, to pomeni od 6 do 10. Sem delala že od 10 do 2, pa delala sem tudi že od 2 do 6, ampak zdaj trenutno sem na morning showu in se pač... Konec decembra lahko poslušate prijem Ja, spet. lahko prišel zraven ti, drugače pa pride Rimanič v goste. Lahko pride zraven. Ja, lahko. Ja, ma da bo bil on air z Ja, mano. ja, je valjda. Da smo gremo na tudi, radio. okay, da smo, hvala za povabilo. In hvala za tvoj dedication, da me vedno vzameš s sabo, kot da sem tvoja torbica, kot senco me jemlješ s sabo. Kaj to Kje tip, stari, kje tip? Ampak drugače, by the way, tu jaz in Matej imamo svoj šov na radiju. Ali tako ne, pač. Ja. Vem, da imata video en šov na radio, no povejte mi, kako pa je kaj s tem, kak je govorita? Kar laufa, radio hit. Koliko že? 3 leta tudi? 3? 7,5, 2,5 in 6,5, mi smo bolj konsistentni kot ti, 3-krat na dan imamo mi svojo dajo. 3-krat na dan? Ja. Kako dolg pa? Kaj ima veze, več kot ti. Ne, Glavne, malo jači smo, nema veze, jači smo. V glavnem, full nam laufa. Imate kaj naprej posnet? Ne, vse v živo. Vsak dan živo, Iz Ljubljane, ne? zjutraj, zvečer in popoldne. Moj bog, to pa res dedication to the job. Ja. Si misliš? In zraven imamo še najboljši podcast. Se to, jaz smo nekako videla, da so žive še danes, ko tole snijamo. Ej, Kako? se gre. Kako Ja, veš zdržite? kaj, smo snemali, veš, priletimo gor dol, imamo private helikopter, Ja, plača vum, vum, radio. In gor dol. Ja. Kršiba. In kako je pol na radiju delati, imaš kakšne zanimive... Izkušnje, Voditelje, najlepši gost, kaj je ena štorija. Ja. Čakaj, jaz vprašam nekaj, da ti, kaj je naš storija? Torej, Ne, v redu je. vprašanje, Čujem. kako delati na radiju, full fine, ampak full stresno, sploh zaradi teh jutrnjih ur. Jaz vem, da se veliko ljudi ustaja ob 5 zjutraj, pa sploh šolari ali pa pač ljudje, ki so na faksu, pa se morajo učiti. 5 zjutraj razgodaj. Ampak je fora, da veš, ti moraš biti 15 do 6 v službi. No, mi smo še prej. In moraš biti... Še prej. In moraš biti zbrana, ne? Se ti veš, kak je to. Moraš biti zbran in moraš biti prebojen. Zbrani. Kaj pa delaš, da se zbudiš, da mi malo pomagi? Kako se Kaj lahko se zjutraj zbudim in pač sem zbran. In Jure isto. In pol gremo snemat. Mi smo Tako pripravljeni. zbudiš se in si zbran. Ne, mi Tako, tako, dobro govorimo, jutro. Ja. dobro jutro, kako ste, kaj, dobrodošli v Radio Hit. Aha, bom probala jutri to. Pravi. Ok, Pravi se zbuditi No, neutrujena in naspana. Kdaj se zbudiš ti torej? Ob 5. 5. Ob 5 se zbujam. Ob kavi, ja? Ne, ker niti nimam časa v kavo si narediti zjutraj, pač spijem jo v službi. Tragedija. Ja, Niti si ne spijem more jo v narediti službi. kavo. Ko poštar si ti v resnici? Ej, a veš, da zraven našega radia je pač pošta Ja. in dobesedno Pride poštarji skupaj. pridejo isto. Drugače pa delam na radio full fine, ker ni glih tisto, sej pač veste, ne, skozi govoriš o ničem drugem, sploh če imaš goste, je full fine, ker ti ne rabiš govoriti, pa govorijo gosti namesto tebe. Ja, ja. Najljubši gost. Do zdaj. Ja, ti no, ti si bil moj najljubši gost, Rimanič. Jaz sem zdaj že tretjič pri vas. Je bil že do 3-krat pri vas. Ja, veliko ljudi. Kaj če ti se mi zmenimo, da podremo tako Rekord. radio hit, radio center, hit radio center, rekord, da sem jaz vaš najbolj obiskan gost. Ja, lahko se to zmenimo v naslednjem letu. Vaš najbolj obiskan gost. Kaj to pomeni, Matej? Da pač največkrat pridem k njim. Noben še ni to Največ tako- kot pridem gost. Kako se staviš Kaj to ti se te zbira, tvoje to se stavke, malo- stari? Ja, drugače pa delo na radio full cool, čeprav full ljudi ne ve, da zraven dela, ko pač si v etru, ni samo eter, ampak je še potem v social media, Ja. ki spada zraven, tako da moj job ni samo tisto, ko govorim vreme, pa kaj se danes dogaja v etru. Moraš še objaviti na Instagram story. Ej, drugače to ni ampak, tako, to je ne, tako ful, ja, je to ful tako dela, ja. fucking naporno. Pač tako sploh ne vem, ko imaš prodane vsebine in mora enkrat na teden, da imaš v enem mesecu 5 različnih promocij, pa enkrat na, torej 7-krat na teden bo prodana vsebina na TikToku, na Instagramu in moš pač ti delati to. Ful te izčrpa, ker pač Ja, to si je oglasna naporno. deska, ne? Ti si pač moderator. Ne? In je to tako zelo... Če si organiziraš dobro dan, Ma ja, manira, se ne Ne, strinjam. ja. Kaj to si plačana ekstra za to? ja. Okay, dobro, ajde, vsaj to. Vsaj to. Ja. Hvala. Mislim pač, kako se zmeniš, a ne? Ampak je fora, da to je potem še tako, da mi da z recimo mojim sodelavcem Maticem, Meškotom šarout, delava do Meško? 10.
torej od 6 do 10, potem pa pač delava to na socialu, ne, pa piševa program za naslednji dan, tako da ni to samo delo. Ja, mislim, Ampak tako fan delo zveni. ja, sej, Je fan, dokaj nariš to 150 krat, ne? mislim, veš kaj, sej je vedno je drugačno, en dan ni isti, ampak se ti potem kar naenkrat tako, malo se ti začne vleči, ne, pa ti se noče zjutraj v 5 vstajati, ne. Ja. A veš, jaz sem stara 23 let, jaz bi mogoče rada do 5 zjutraj bila zunaj, ne. A veš, kaj mislim, ne. Ja, pa greš direkt, ne? Ej, sem že naredila to eni parkrat, pa tudi zmačkana sem že prišla parkrat, ampak nič ni pol od programa, pa nič od mene, jaz ležim na kavču na tleh ali pa na WC-ju. Ful se ti pozna v glasu. Lahko ne misliš, pač jaz to vem iz radija, mi ki snemamo, kažem grad, če sem jaz zjutraj ful zmačkan, zlepljen, Ja. se ti pozna v glasu. Se moraš Itak. ful potruditi, da lepo govoriš, dobro, Ne, pa misli sploh ne delajo. Ja. Misli pač- ne delajo. ja. To sem, veš, ko moraš neki, jaz dobim tekst in moram pač prebrati to zgodbo, Ja. ne? In Ja, Pač ne Jure, dela. ima pred sabo... jaz gledam in ne In je štekam to- nič, ona, stari. Ja. Anabel, najbolj zabavna zgodba iz koncertov. Anabel, kaj je bilo Najbolj zabavno, zgodba? ali najbolj traumatično. Pa druga. Oboje v enem mogoče? Obe A veš, dve. kak je vedno, ko vedno si rečeš, ne, kot pevc, če poješ kakšne priredbe, ne, ojoj, se moram naučiti besedila teh pesmi, da ne bom pozabil, ne. In pol priješ na oder in fucking pozabiš svoje besedilo. Pesmi ob kavi, ko si zapel milijavženkrat, razumeš? In jaz, kao, začne se rožnatih barv, lepe, ne, in jaz ko tan, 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 in jaz, Anabel, daš mikrofon v publiko. ja, pa to sem se pol naučila in to je najlažje, če ne znaš besedila, dej pokliči me, če boš... Kavo. In vsi tiho. Ja, tudi to se je že zgodilo. A veš kaj so ful take zgodbe. No, pa se niso to tako, ampak recimo ful sem imela koncert tudi na kakšnih šolah. In pa še veš te male... Srednje osnovne. Tako osnovne. Ne? To je Pač malo cringe, verjetno, ne? Tako... Ne, ful je, veš te ti mali pimžiki, mali otročki te imajo za ful... Ja, zvezdo. Ja, zvezdo, ne, jaz pa sem tam, o moj bog, jaz ne vem, kaj vam zdaj govoriti, kako vas zabavati, kaj naj zdaj govorim, da bom jaz 5-letne ali 6-letne, 7-letne otročke zabavala, ne. In je potem to vedno tako in pol se slikam, jaz sem vedno tako, kako je pa tebi ime, wow, kako lepo ime imaš, pač ful mi je awkward. Laže mi je. Veste, kaj je fake, vsi, ki ste spoznali, zdaj veste, kaj je fake. Vsi četrtošolci, ki poslušate. Ja. Ok, Ja. imaš kaj? Kaj traumatičnega, tak ful, iskreno, Dobro, ne. tvoja karijera vidim, da itak ne obstaja koncertov, si imela 3. Dajmo govoriti, bila si v Milanu, Fashion Week. Yes. No, razloži malo tvoj fashion, ti vremenarske hlače. A ja, to Kaj danes, imaš danes oblečeno? vremenarske... To je Jaded London, potem tole so To je Adidaske. firmato? Kaj? Hlače so firmate? Firma, pač znana Jaded, znamka. Ja, Jaded London. Jaz mislim, to je tako, si ti naredila. A ja, Da ne, je ne, Pa to ni prav lahko pošla- narediti, po mojem, pošlati, prav tako kul je. Ja, mehko. Jaded London, Adidas okni, Thrift Shop, Primark, pa spodna majica, ne vem, Heimdem. In brez Bagate, te zenis. Ok. Lihar je prišel notification za Biril, je se zvonil Anabel. Dobro, ajde gremo narediti ten Biril. Ja, Ajde gremo narediti ten Biril. Bomo naredili Biril. se pravi, čujem. Ti imaš Biril, moraš si narediti Nimam Biril. birila, jaz sem boomer. Kje dobivaš ti kaj inspiracije za tvoj fashion sense? Odkje tebi fashion? Ti imaš taki zanimiv fashion. Cool Hvala. fashion. Iskreno največ zdaj v zadnjem letu na Pinterestu. Tako, ker pač poguglam, recimo, če si kupim kak nov kos, potem poguglam, ne vem, black, tie-high, boots in pač potem outfit zraven in potem pač me vrže tako na nek način moj Boljše stil. vprašanje. Ja. Vsi vemo, kje dobiti ideje. Kje kupiš? To je največji problem, po mojem. Full v thrift shopih. Tako insanely amount. Jaz ful rada zabijam čas tem, tako veš, recimo grem sama sabo na date, pa grem, ne vem, pelem se Si na... pripraviš outfite in pol veš, kaj kupuješ. Ti po Ne, košarki pač gledaš, kako itak to izgleda. približno vem, kaj je moderno, kaj je in pa kaj si želim in pač ful veliko se zgodi, da nič ni, ker to moraš imeti srečo z temi thrift Ja, shopi. veš, greš in tudi lahko, da greš za brez veze. Ja, ne. pač jaz vem, jaz zadnji mesec nisem nič kupila v thrift shopih, ker pač
nič ne rabim, pa nič mi ni bilo tako prav, pa nič mi ni tako padlo v oči, da bi bilo, zdaj moram imeti pa to v svoji mari. Ampak mi je ful boljše kupovati v thrift shopih, ker je bolj edinstveno. Ker če pač greš v Zaro kupiti neke stvari ali pa v Bershko, H&M, pač bebe bo imela to. Dobro, to si izbrala lihune 3 firme, katere tipo Zaro jaz ne hodim, pač tudi ne hodim neki Pa, več. pa nisem za tebe to govorila. Ne, hočem reči samo to, da tudi v thrift shopu dobiš verjetno malo bolj kvalitetno, ne, konc koncev, no. Če so vintage stvari, ja. Ja. Mislim, dosti bolj. Mislim, tudi včasih pa sem šel pogledati, kao jaz tudi, ko sem živel še v Ljubljani, sem hotel kao tu thrift shop malo pogledati, kaj imajo, kao jaz bom bolj vin. In potem sem prišel tam, bilo malo smrdi. A ja, Vse skupaj. Ja, veš kaj, jaz imam itak ful proces v zadnjih tega, ker ful verjamem, da pač se oblačila navežejo lastnika, ki so ga imeli, to pomeni pač prejšnjega lastnika. In imam nekako tak, da pač če kupim kaj iz thrift shopa, pač prvo, ko ko prinesem vrečke domov, obesim in jih pač prvo klenzam, naredim en tak, pač jih očistim te energije prejšnjih lastnikov in potem jih dam oprati. Ja. Zato, ker pač nočem, da se energija enega drugega človeka, ki je to prenosil, pač lahko je ta človek čisto ok, cool, lahko pa pač, da nekdo, ki ni bil cool in nočem, ker sem toliko dovzetna energijsko, nočem, da to pač na mene vpliva. Ok, no, povem malo več o tem. Ja, imaš to je zanimivo. kristale in to. To naredim z svetim lesom. Kaj pa to? Katuni Ja, Palo Santo. ja. Pač tako, tak les je, Ful lepo diši drugače. ful lepo diši in ga prižgeš in pač dejansko gre za nek miselni proces, kako da bi rejki naredil temu oblačilu in pač ga očistiš prejšnjih. Ja, veš, da gremo mi v trgovino navadno, da tam pač so že očiščeni. Čeprav tam so Ne, podobni. isto. Veš, kje so to bili? Moj brat je delal, Tilen, dvojček je delal v Zari. Pač se veš, to dobiš vse v boksih, a ne? Oni to dobijo zapakirano v ogromnih. Ja, no, noben ni imel oblečeno, razen če je dušal onega otroka, ki je šival. Ja, mogoče. Imaš ti kakšno te čente, da tle začentaš ta podcast, da bo postal Najbolj- number one v Sloveniji? A že ni? Ja, da bo tako še uradno. To je speak it da bo- into Da bo existence. še črno na belem, veš. Vidim, morate samo verjeti v to, da boste najboljše in boste najboljše. Ja, mi to že verjamemo. Jaz sem pa naredila čarovniške stvari potem iz doma. a veš. Ker imam Remote. dejansko, Kaj rabimo zoom užgat ali? ne, imam narediti drugo Imamo stopno optiko. rekija. Kaj pa je to? To ima moj tata zna to. Kaj je? Tuno z radjem? Ja, zdaj ti bo povedala, ne. Pač za energijo, basically. A. Energija in pač potem lahko zdraviš ljudi. Okay. Ko bi pač rekla. zdraviš ljudi. Ja, s tem, pa zdraviš ni ljudi in potem imaš zdraviš tem. pač prva stopna je, da lahko delaš na sebi, druga stopna, da lahko pač delaš nekomu tako, potem imaš pa več stopenj, pa lahko tudi nadaljavo, pa pač lahko. No, povej malo več o teh stvareh. Veš, tle, mi smo govorili o Ja. veganstvu, ampak si več kot to. To zanimivo ne pove. Ponovadi iskreno sama sebe zdravim, ker imam ful veliko krat glavobole. Čakaj, samo malo, ne, zdaj. Zdaj si bila bolana parkrat. Ampak to je zaradi druga, to so druge stvari. Sorry, te tvoji... Danes te dobivamo. Danes te Ne, dobivamo. ampak to je druga stvar. Pač to so Kot neke prvo, druge zgleda, da stvari. uporabljaš napačen lesk, zgleda, da prihajajo neke čudne energije tam do tebe. Slabo delaš reki, Ja. očitno Ja. vegan meso rabiš, ker si Očitno si kupila bolana. certifikat A lahko rejki. samo nekaj povem v svojo toto. Ja, obrambo. Da pač včasih se mora človek prepucati in pač to je tako, da pač smrkaš, da si pač bolan in da se prekuriš. Pač preprosto se moraš prečistiti. Zanimiva teorija, vidiš. Ampak, Kaj ti pa savne, zdaj boš mi rekel nekaj savnami. ne vem zakaj, ne, nisem mislil na savnem. Tako, veš, to je ono, ki... Ja, povej mi. Ne vem, pač Fight vidiš, me. recimo, ne, rečeš tako, ampak v bistvu pač živiš kot normalen fucking človek. Po zimi. Ja. Ja, pa se ti ne pomaga, ne rejki, ne uno, ne tretje, ne četrto. Pač že si rekel, veš, moje telo se Ja, čisti, pač ja, jaz po zimi pač ga ne, tudi pač šprkam. po zimi Kaj to to pomeni, da kakšen moje virus telo- Ne, fašaš. ampak jaz vem, zakaj to pač, zakaj sem v tem stanju, v katerem sem. Pač Ne bom samo povedala tako, na glas. Te ne sprdam, jaz ful verjamem v vse to. Ja. Jaz li grem zdaj ta teden, ker mu čarodeju, bioenergetiku, ne vem kaj vsemu, da mi popravi moj hrbet, me ful boli. Ampak meni ste vi Meni je tako, že ne, pomagal. meni si ti full smešen. Meni je Meni si pomagal. ti full smešen. Meni je Meni si ti full, pomagal. ti fucking pejdi fizioterapeutu, stari. Ja, ma ne, to je že drugo, to je že notranje, to ni za terapeuta. Veš kaj je bilo? Evo, to sem že povedal. Sem si fentov s koleno, ki sem se razbil s kolesom, Ja. sem šel k zdravniku, je rekel, pejdi na operacijo, so mi hoteli dati, sem šel po magnetno resonanco, so rekli, to je za lasersko operacijo, sem šel k eni privat zdravnici, je rekla,
ne rabiš iti na nobeno operacijo, samo pač ojačaj si nogo, sem šel k temu tipu in je rekel tudi, ne rabiš na nobeno operacijo, tem zdaj jaz malo primil, malo začaral in mi ne škripa več koleno, moje koleno je novo. Aš kaj me škripa? Meni tudi? Kaj je to? Čeljust. Moj bog. O, fuck, ko smo quirky. Ja, ko sem bila mala, sem, pazi to, stala sem na enem hribu in se hočela skočiti čez eno palco in sem se pa zabila s kolenom gor in mi je čeljust ven padla in si jo sama dala nazaj noter. In zato se je pač mi je hrustanc narobe zarastel. Ja? Kako si ti šla v to energijo in to? Kje si to? Moja mami. Moja mami. Moja zlata mama je že kar nekaj let pač verjela v to, pa se potem tudi pač na nek način ukvarjala s tem oziroma hodila na te neke, kako se reče, pač tečaje, pa to pač ful naredila tega in potem na nek način še mene v to noter potegnila. Oziroma sem sama šla, no, ker sem pač videla, da pomaga in spoza ta reiki, ker mi je vedno ga ona delala, pa sem rekla, mene to zanima, zakaj pa si ne bi to sama naredila, pa si to sama delala, ne. Fuck, vi to ful verjamete? Ja, fuck, mi to ful verjamemo. Ne, vi to ful verjamete. Ne, stoj mi. Ne. Stop, pauza. Ne vem, stari, ne vem. Tebe boli hrbet, ta je cela pohabljena, tako da bodite tiho. Jaz sem šel k temu tipu in mi je bilo boljše. Ampak je rekel, mogoče priti nazaj. In zdaj očitno spet moram priti nazaj. Ampak mi je dal tudi neke punktura, točke in magnetke. Nekaj mi je naredil. Isto ga je bolelo. Ne, uno mi je dal za živce in za prebavo. In me ne boli več trebuh in sem boljši. Alo, jaz se s tim. Sem boljši! Jure, pa ti si tak ne... Ti tak nič, v kaj ti verjameš? No, daj povej mi, prosim. Ma ne vem, stari. Pač ono, lahko... Jaz... Ne. Stari raz. Jure je ne-believer. Ne, verjamem v te stvari. Ne, Jure... Ne, mi je smešno. Začaraj ga. Jure, češ pa ti daj potreboval pomoč, pa me pokliči. Rabim pomoč. Že zdaj? Ja. Ok. Brznijem, če bo delovalo. Bom videl. Ja. A ne, sem se zdaj tako malo umaknil, da pač tle... Ne, pač umakni se pol čisto. Ok, no. Da zdaj se pomenta malo. Ti raz v glavnem verjameš v te stvari, v te energije? Jaz verjamem v te stvari in tako pač preprosto je. V kaj pa ti verjameš? Dejte si ljubčka! Ne, v kaj jaz verjamem? Jaz verjamem tudi v te energije, samo pač ne na čisto tak. A verjameš v Boga? Dobro vprašanje, ja. Ok. Ampak kdo je za te Bog? Ne, ti mi povej, kdo je za te Bog. Jaz. Jaz sem šel stran, da imaš tle moment, ne, in oni tle neke glupe streljajo. Ne, ampak ti kaj verjameš, da je za te Bog? Reče, ti si, ne verjamem Boga, ampak ti si malo pogledal, to se mu rekel. Wingman, stari. Res bi me, ulovil bi me. Drugač pa jaz verjamem v tako v universe, da je pač nekaj nad nami, da je pač neka energija, nekaj je. Kaj ni vsak Bog sam. Ti sebi ustvarjaš svoje življenje. Ja. Zato jaz mislim Bog, da sem jaz sam sebi. Aha, pač, okej. mislim, Jaz se verjamem, pa ne da sem Bog tebi. Ja, pač ja. Ja, pač Ne, Jure Bog. Cool. Kakšni moški pa te privlačijo? Jure. Ne, kratka ni drnata. Hvala. Okay. Starejši. Pa sem zgubil šanso. A ja, ti To sem slišal drugače, ja. Ja. Bomo pustili tukaj to. Ok, tako perfekten zmernik. Da pač greva nekam kopat, pa da sem na plaži, pa da pač pijeva pivo ali pa vino, pa pač nekaj tako zagrizit pojevam. Umiri se stari. Pa potem, da mogoče greva nek sprehod, ful rada poslušam glasbo, tako da tudi mogoče, če smo v avto, če se kam peljeva, poslušava glasbo. Potem pa ne, da greva nekaj pojest, ali pa da on kaj skuha, ali pa tudi jaz kaj včasih skuham. Sam ful teže jaz kaj skuham, ker ljudje pač nočejo vegansko jest. Okay. Ja. Jaz pač ful rad lovim ribe, tipo pod vodo in hobotnice in te stvari pač ne... Čakaj, a prav zunim z masko? Pa to, mislim, valjda z masko. Ja, s puško. A veš, že mene, jaz ko sem bila mala, me je bilo ful strah morskih igel.
Igel. Igel, a veš, une ribe, ko so take. Iglice. Ja, to. Mislim, ja, lahko greš pač ribe loviti, ja, bom pač... In ne ješ, ne bi jedla. Pač recimo greš v restauracijo neko konobo in kaj ti bo fucking dal tam drugo, ko neki Povem, kaj mi mesnatega. bo dal. Tipo Preloge mi bo dal skupaj na en krožnik in to so povrće, krompir. Pa šta je s ovo djevojčico? Nešto nije dobro. Bila sem nedolgo nazaj v Brdih in... Ka ne ješ pršuta? Ne, pazi to. Jaz povem na takarci, da sem veganka in meni na takarca nazaj reče, jaz bi se kar obesla. In jaz tako, kva? In ženska meni prinese Kaj? pač nek sendvič s sirom. In jaz tam pogledam tako, a je pač to sir noter, pa ona tako, ja. A ja, odnese nazaj, čez 10 minut prinese nazaj krožnik. Kruh. Isti krožnik, z istim fucking sirom noter, razumeš, jaz pač ne bom, ne. Ona, ok, v redu. In pa čez 5 minut pride nazaj in je bil isti sendvič, samo da je sir dala ven. Nemam nič proti veganom, malo ste mi smešni, tako malo hecni, ne bom rekel smešni, malo ste mi haha, ampak to, da te disrespektalo pač pa fakt. Ja. Ampak po drugi strani, čisto razumljivo, da pač ne ve lahko pač kaj je vegan in lahko bilo ti bi. Jaz čist strinjam in pač moja prva stvar, ko sem prišla v restauracijo, sem bila tako pač, Proti mesu, Ne, sem pač bila tako eni panike, lahko pač jaz, glih je bil kam Martinovo je bilo, sem bila tako, pač jaz sem čist cool, če en DC2 spijem, ne rabim na 6. Ampak pač potem je ta natakarca prišla in bila tako, ja, da boš nekaj pojedla in potem sem pač povedala in je ona meni tako nazaj prebila, veš. Ja, pač ni bilo, še enkrat, meni je na nek Jaz bi se način... pobral v stranu, da mi to reče. Ja, pač Ja, ne, ona pa sorry. meni rekla tako pač, jo bi skoro obesla. Ja, obesi se ono. Tako, Jesus Jesus. Christ. Imaš kakšno vprašanje za nas in Jureta? Zadnjič si bila ful glasna, ko sem bil pri njej na radiju, da ima ful vprašanj za nas in ko me čaka, da prije na podcast in da debatiramo, ki ima ful vprašanj in najde praši. Kako kaj je faks? Absolvent. Za vse, ki poslušalce, gledalce, ki to gledate, tile stoli so ful bolj trdi, kot dejansko zgledajo. Staš dej en tak, kot da trka po kauču efekt. Ko se lepo mehko. Gremo, Lejte, ko je lepo prijetno mehko. dej pokliči me, če boš imel daj, če sta kavo spijeva. Roka boli, kot da te kauče pa Kaj, od mehkobe? Ja, ki je tako mehko, te roka boli. Hvala, Staš. Gremo Dobro. mi pol na naše Jaz vprašanje. bomo šli mi na naše vprašanje, jaz hočem samo dodati preden gremo na vprašanje, ki pol bomo zaključili. V prejšnjem podcastu je Jure rekel, da jaz sem submisiv, ne, jaz sem rad razvajam. To bom razčistil. To je različno. Lepo. Veš, kaj je bilo fora, Anabel? Pač prejšnji podcast je bil Matej full pitchcast in zdaj se rešuje ven in rekel, da naredil celo refleksijo. Kaj delaš? Jaz sem pogledal podcast in sem bil malo off uni dan in pač nisem... In jaz sem to izkoristil. Ja, in izkoristil si spal tako eno pičko. In sem pogledal malo in sem pič, da fuck. Pač, veš kaj, razloži mi to, evo, Anabel, zdaj Daj. mi dva tako razčistiva to. V glavnem, jaz recimo ti rečem, jaz imam rad, da meni punce pišejo, ne? Ja, In da pač naredijo one prvi korak. ja. Jaz imam rad, da je ona zgoraj. Ker se ti ne da nič delati, zdaj noč. To ni bila moja izjava. No, čakaj. Moja izjava je bila... Čakaj. Samo da te vprašam. Dej, da poslušam. Moja izjava je bilo, vprašanje je bilo, kaj najbolj seksi pri punci. Jaz sem bil kakšenkrat, da ona vzame pobuto. Da ona reče, ej, grem zdaj na goro in te Jo, valjda, ja, okej, ja. to seksi. In Jure, o, tebi už biti submislim. Ne, meni ni všeč, da mi pljuva usta in da me čovka. Pičta, stop. Okej. On pač ful rad, da ga njega česa, ne? Pač tako ženska, ne? To imaš ti rad. Ne, on, ne, jaz govorim, Aha. jaz si kao govorim, da jaz kot da sem on. Aha, Mislim, okej, da ja. me čejsati. Pravim, to, da punca naredi prvi korak, Okej, okej, ja, imaš ja. jajca. Okej, jaz sem pa Greš rekel za to, pač- ker hočeš. Respekt. Jaz sem pol naštel par stvari, ki pač vidim pri Mateju, ne? In sem rekel, no, to je pač submisiv malo, ne? In nekaj je to ful prizadelo, ampak kaj ni malo. To, da te mora punca česati, to je malo submisiv. Mislim, ampak, a ti pa ne bi nikoli punci napisal, kaj? Če bi ti bila ful če bi bomba bila pa pač. Ja. Če je wifi Ne, material ne, 10 od ne bi 10, napisal. jo bom česil, sem mi že. Kaj si napisal komu? Te ni dvem. No. Zdaj se pa konča.
A lahko sem nekaj povem. Zdaj pa tu pač se izprsila, pa bom povedala. Meni gre, ne morem z ničemer se, ampak meni gre toliko na živce, da tipi nikoli ne naredite prvi fucking korak. Jaz sem vedno pisala, pač zato, ker jaz sem bila tako... Mogoče pač... Nije? Mogoče mogla ti narediti korak nazaj. In narediti refleksijo, ko jaz. Lahko prosim. No, kakorkoli. Pač mene še vedno fulna živce, da sem vedno jaz pač pisala, ali pa sem vedno bila tako, kaj, rabiš ropček? Prva ženska, ki sem slišal, da mora pisati tipom. Ja, in pazi to, ali pa se mu povem še tako. Pač res si lepa, pač sorry, si lepa, lužna punca. Ja. In še talentirana, tako da ne vem, zakaj Ja, ne vem, slide. Anja, kaj je moj problem, da nisem pač samska, da sem pač dolgo bila samska, ja. Še vedno sem samska, sem, ja. Občinstvo niste slišali, občinstvo je reklo, da si tipi ne upajo do tebe pristopiti. Prav to rečejo. Ne, ampak mislim, tako jaz dejansko sem imela, recimo tudi čas, ko sem imela še Tinder. Recimo, zakaj si rabiš ti fucking Tinder, stari? Alo, pač What you the don't, fuck? guys, you don't understand. Pač jaz sem 3 leta samska, pač nobeni do mene stopu, prsežem. Če si tako jaka. Ok, Ja, čakaj, teorija. Ja. Zdaj ti malo na dušo. 10 od 10 folki ne piše, ki pa vsi so, dej, ne bom mi pisal, rekel je ta A veš, da huda. smo to že rekli, Tako kao, da da, bum. zakaj je pisal njej, ona itak ne bo videla sporočila, ona itak... Ja, pa tako slavna fakt- in jaka in vse, ja, vse, Skratka, mentaliteta. ful predolg... Mislim, da imaš Tinder, to je tako malo. Mislim, Tinder sem si potem naredila, itak, ker sem bila tako, ja, pač, a lahko... saj na- Jaz sem tle. pač, guys, I'm available, a ne? Ampak ja, potem nič iz tega se nikoli ni šlo, ker mi, tudi če sem se pomečala, pa jaz sem ful to srečo na Tinderju, ko sem ga imela, da za vsakim, ko sem swipala, se je pomečal z mano, ampak mi bolj doben ni Ne, pisal. veš zakaj? Po mojem problem pri tebi to. Ja. Po mojem si preveč direktno do tipov. Ne pustiš, da te česajo. Ja, In to ampak tebe tako- zajebava. Ja, to je res, ja, to je res. Kaj? Terapija z Juretom. Ne, ampak ono, veš, da si ono direktno, ful preveč in oni tipi, ok, ja, to bi bila z mano, fuck it, gremo naprej. Mislim, jaz te ful vidim kot normalen človek, nič več, Ja, nič pa manj. mislim, exactly, Čakaj, tako. samo, jaz sem tebi reaktal na story, nisi niti odprla. Samo tako. Vem, meni se da, kjer story, sem tako. Pač halo, ne pač, mislim. A lahko sam prosim pogledam, no, Halo. tlevama dobesedno... Jure Šavron, halo. Tako ful v unem hotelu, ki sem vedel, da si bila tam. Zato. O moj bog! Jaz tebi prva! O moj bog! Jaz sem tebi O moj prva! bog. Ja, na moj- Slajnala v DM se, ko si dal pač neki gor in bolj si meni. Tudi jem, da daš mi... Bil sem z bratom, Emoji. prišel sem z bratom iz dopusta in sem napisal, brata sem prijel na dopust, nisi mi napisala tako. Ja, ti si dal emoji Jaz sem bravo. ok, thanks. On ono. bog, slajdnila v DM-e. Veš, zdaj, zakaj ne dobivaš tipov? Slabo slajdneš v DM-e. Boj Jaz sem tebi reaktal na... Enkrat si mi, na eno si mi Ja, rekel. ma nisi niti lajkala. Ne. Ja, no, pa če... Ampak meni Ampak na zato, radiju ker... reče, A da ne, je- a mi lahko sem nekaj... Zgolj iz tega, iz kulture. Podcast in niti lajka mu ne bo A lahko samo nekaj povem? Spustil si mi fire. Namesto da mi je napisal, ne vem... Kaj naj za To bi- fireom naj to bi tega pač lajkam? ono- Ja, No, kaj ti naj nazaj Kaj naredim? bi on na to? Ja, no... Kaj naj Ja, tebi na to? noč, ja, noč, se nisem... Zakaj si pol napisala? Ker je Si fucking vzela ribe tension. lovil, a razumeš? Ali peko neki. A razumeš? Ne, ma jaz sem dal pač ono prijateljsko. Vprašanja. sploh je- Matijaš Krimenič, kako si lahko tako nabit? No, to je S dejansko kdo trdim delom. To je dejansko kdo napisal ali sem... Gabrielo Ri. Mene zanima, kaj trenira Jure na džimu najraje. Najraje treniram hrbet. Hrbet je fan Ja, trenirati. in prsa. Ok, El Salvador 1881, body count, Annabel. Kaj? Body Zgleda, da kar nizek. V zadnjih par letih. Kaj? Kaj je bilo vprašanje? Body count. A ja, moj body count. Ne. Ne, ni ga. Ja, kaj ne obstaja. Mislim, koliko si jih že počela? Ja, ne bom povedala na glas. Koliko si pa ti, Jure? Ok, pod 5. A? Nad. Oh, pod 10? Ne bom več komentirala. Ok, Je Jure. rekla pod 5? Ne, nad Nad 5. 5. Pod 5. Ti? Pod 5. Dobro.
Anja Ratkič. Naprej. Nared te puloverje pa majce člani. Ja, delamo dejansko mrč, smo v finalnih fazah, tako da pač zdaj, so nas prošli v mrču, nehaj osvajati. Prihaja mrč, zdaj pa res to govorimo, sem pogledal že 10 mesecev in delamo finalne faze, prihaja najjači bo. Metka Šmit, kje si Metka? Pri koliko letih si začela z glasbo? Pri 5, ne? Pri 5 sem začela tako poslušati, potem sem pa pri 14 dobila svoje, oziroma sem si kupila svoje prve ukulele, ker sem bila... To je napisalo, pa kako si se naučila ukulele, to je bilo pol še nadaljevanje. Dejansko je bilo tako, da sem bila na taboru, na taboru, kjer smo hodili in en fant tam imel ukulele in meni se to tako lepo mi je bilo, pa samo 4 strune. Ja. In sem se v 2 dneh kar tam na kampu že naučila igrati in potem, ko sem prišla domov, sem si jih kupila. Lepo. In potem sem dejansko to začela kar pisati, tako da ne, 14-15 leta sem potem začela... Over the rainbow. Sem začela tako pisati, ja. Tilen Vidič, 2-3, prva stvar, ki bi jo kupili, če bi zadeli Eurojackpot, Anabel. Prav Eurojackpot je dal tip. 10 milijonov odbeš, kaj kupiš? Pač, da kdo... Razen fanta. Da kdo odpiše. A čakaj, veš kaj, iskreno, bi si kupila... Po moj Tinder Gold. Tinder Gold. Prvi gost je vokal. Jaz sem hotela pa eno tako lepo stvar zdaj povedati. Hotela sem reči, če bi dobila tukaj keša, bi si prvo kupila eno stanovanje. 2x Tinder Gold. Prvo kot prvo, kupila bi si eno stanovanje ali pa hišo, da bi se počutila varna. Potem... Sama zakušena pot. Ma ne, verjetno bi si kupila tako album. Kakšen pa? Pač denar bi dala v to, da lahko bi jaz naredila svoje. Bi napisala ti kakšen ljubezenski komad? Sam sebi je smešno, zdaj res. Bi pisala o prejšnji ljubezni. Kaj bi ti kupil, če bi se... Ne vem. Anabel Tinder Gold. Anabel bi piljal na večerjo, ne? Tako. Če bi zadev jackpot, šo bi na dopust? Na Havaje. Na Havaje? Ja, ki je lepo toplo in lepo zgleda. Tjaša Metličar, na kaj ste do zdaj najbolj ponosni? Osebni dosežki, Anabel? Pa lahko prvo pri Juretu, da jaz se lahko spomnim. Jaz sem moker. Anabel bo danes tudi. Da sem se zbudil. Da si se zbudil, ja. Da se zbudil vsako jutro. Ja, da se zbudim. Anabel. Se mi zdi, da sem se ful hitro že osamosvojila in da sem tako pri 20 letih že živela sama in pač skrbim sama zase. Imam 2 mucka in pač sobivam. Kaj, boš mi zdaj kaj rekel za fanta, ker imam 2 mucka? Ne bom nič. Jaz ne upam več, če nisem. Ja, jaz bom... Mislim, da sem jaz prvi najebal. Kako skliče tvoji muci? Moji muci sta Haku pa Džini. Čakaj, da pokažem. Žiga 2-3-0-1. Lep je. Bi raje naredil prvih 90% blowjob ali zadnjih 10? Če bi naredila prej 9, voda, da zadnjih 10 ne. Ampak ti pač pricne usta, ne? Ok. Jure? Bi raje še ga mogel Ej, ful, 90% prej ful teže, tako se moraš ful bolj zmatrati. Ful bolj se trudiš. Zdaj pač veš. Valjda, če ti hodil v savne, itak. Ja, pa drugače bo razdan, če bo raz ful gajal. Anabel, Kaj? Danes je malo bolj divja epizoda, Anabel je odkorakala 2-krat, mene pa špricala z vodo, tako da... Ta je dobro. Samo je blowjob, ne? Ni handjob. Fuck, oboje je full gay. Kaj, ne, meni je, da bi špricala... Ne, sorry, prvih 90 traje. Jaz bi vzel prvih 90 in mu prav čim prej pač pride. Zakaj prvih 90? Prvi 90%. Rajo zameš 10.
pol. Ja, pač prvi 90 je lahko različno, pač nekomu lahko pride v 10 minutah. Ja, ma, če si rekel, da mu pride čim Ampak prej, imaš si rekel. nekoga Ja, sej zato pač bi jaz zrihtal, da prije čim prej. Ja, ne, okej, čakaj, mi se moramo zdaj Čakaj, a ti imaš problem, da pač noče, da ti pride v usta? To je res Ne. super gej drugače, ti bi okej, 90 in da bo še pride v usta. Ne, stop, ne, čakaj, stop. Ti bi 100 naredil. Fuck, ne, No, dej. ne, da se bolj razumemo. Time slot je 10 minut. Ok. Ja. Torej, ali mu ga 9 minut, ali mu ga 1 minuto in da ti pride v usta. Pa sej, Eno minuto. jaz bi takoj. 9 minut vzel. A jaz sem rekel 9 isto. minut. Jaz sem rekel Ja, isto. raj bi 9, ja, ne, da mi šprit, ne, hvala, sorry. Pa to sem jaz zdaj rekel. Nič, kaj, gremo počasi na zaključek, ker smo že fucking 1 uro popol tle. Res. V glavnem, Anabel, hvala, ker si prišla, Jure. Hvala lepa za Nič. povabilo, pa tudi video sta vabljena k meni na radio. Se pridemo. Jaz bom prinesel s sabo vodo, verjemi, na radio. Ja. Okay. Okay. Nič, hvala vsem, ki ste poslušali. Danes je bila epizoda sočna, vlažna, polna raznih in raznoraznih presenečenj in zabavnih zgodb. Tako da dejte vsi en like, en Subscribe, share, share. en subscribe, pa dejte še malo podeliti to z vašo sestro, bratom, strico, tetom. In Ful sta fajna fanta, ful sta prijetna za pogovor, pa lahko to daj še naredimo tako brez, da bi se snimali. komod z veseljem. No, si vabljena ti zdaj si uradno naša Ti si članka. naša članka. Tako da, člani naši vas imamo radi. To je to, Jure. Ajde, lepo se imejte, čau. Čau. Uživajte. Hvala, ki si prišla.